Tudi z moje strani lep pozdrav vsem. Hvala lepa, da ste se v tako velikem številu odzvali temu plenovskemu srečanju in vabilu. In res nekako pokazali, kaj je srce Cerkve Mariborske nadškofije o tem, kar je govoril naš dragi gost, varaždinski škof. Na Nadškofijski Karitas Maribor zasledujemo opazen trend povečanja stisk med najbolj ranljivimi skupinami. Žal se vedno znova srečujemo s problemom, ko ne zberemo dovolj pomoči, da bi lahko pomagali vsem, ki se obrnejo na Karitas po pomoč. V takšni obliki, ki bi zadostovala za tisto najosnovnejše človeko dostojno življenje. Trudimo se, da imamo vedno na razpolago dovolj materialne pomoči, vse bolj prepoznavamo pomembnost obstoječe psihosocialne podpore. V letu 2023 smo se v mreži Nadškofijske Karitas Maribor spopadali s stiskami z naraščajočimi osnovnimi življenjskimi stroški, energetsko krizo, večje podražitve, stiskami ob humanitarni krizi v Ukrajini. Da pa to še ni bilo dovolj, je področje, ki ga pokriva NŠKM, prizadela tudi velika elementarna nesreča, poplave, plazovi in neurja na širšem koroškem področju. In kako se je mreža Karitas v letu 2023 odzvala na vse prošnje in stiske? Bomo skušali kar skupaj pregledati delo župnijskih Karitas. To se pravi 93 župnijskih Karitas, 1261 sodelavcev in prostovoljcev, skoraj 125 ur prostovoljnega dela in skoraj 17.000 osebam v stiski ste pomagali. Starostna struktura, če malo pogledamo okoli, vidimo letos kar 67% vas je takšnih nad 60 let. To se pravi, ta starostna struktura se malo dviga, potem pa naslednje leto je pa spet malo nižja. Pomoč, kaj je pomembno? Pomoč družinam potrebno izpostaviti, a ne vidimo največ pomoč pri hrani in higienskih potrebščinah, potem sledijo pomoč pri plačilu položnic. Večje stiske so letos precej izpostavljene, vemo poplave, neurja in pa laično svetovanje. Skupna pomoč družinam nekaj več kot 86.000. Starejši, večkrat izpostavljeno tudi pri poročilih, ko imamo tiskovne konference, starejše izpostavimo. Zelo veliko pomoči v hrani in higienskih potrebščinah, manj plačilo položnic, obiski na domu, obiski v DSO-jih, domovih starejših in bolnice, družabna srečanja in pa vidite laično svetovanje, pa skoraj 45.000 evrov ste namenili za pomoč starejšim. Tukaj bi še poudaril zelo veliko delo, ki ga delate preko izrednih delilcev obhajila, ko prinašate obhajilo starejšim na dom. Posamezniki skoraj 30.000 evrov, enaka struktura kot vsako leto, zelo pomembno delo. Otroci, vedno vsako leto šolske potrebščine in zelo močno tudi obdarovanje za Božič, srečanja, več kot 33.000 evrov. Tukaj še tortni graf, vidite 47% družine in tako naprej, in pa skupna pomoč skoraj 195.000 evrov. To ste izbrali in razdelili župnijske Karitas. Zelo pomembno. 86 ton hrane, 19 ton oblačil, pa niste vsega popisali, verjamem.
in pa drugi kosi oblačil oziroma druge kose humanitarne pomoči. Sem prepričan, da je tukaj še veliko več, sploh o poplavah pa neurju, pa to ni bilo zapisano. Pa mislim, da je zapisano v Božji knjigi, tako kot je bilo povedano. Vidite procent, zelo pomembno družine. Tukaj bi predvsem izpostavil enostarševske družine ali pa družine, ki so se znašle v nenadni stiski, ko sta bila oba roditelja zdrava in sta lahko delala, pa potem en zboli, težka bolezen, koliko je rakovih bolnikov in tako naprej. No in tukaj tudi veliko pomagamo, otroci, posamezniki pa starejši. Vidite, koliko obravnav, prošenj, paketov s prehrano je bilo preko naše informacijske pisarne skoraj 600 več kot preteklo leto in pa tudi več paketov z oblačili, čez 1000. Spet tone oblačil, ta podatek mi je zanimiv, 3440 parov obutve smo sprejeli v naše skladišče, pa tudi preko vas. EU hrana. V letu 2022 smo prejeli 495, Peter, popravi me, ton, leto 2023 pa samo 295, za enaki denar, koliko manj hrane. Dnevne donacije hrane, higienskih potrebščin 56, skoraj 57 ton in pa donirana hrana, naši mladi prostovoljci vsak večer v 30 trgovinah, pa tudi nekatere župnijske Karitas sprejmete donirano hrano 472 ton. Podatek, koliko je ta hrana vredna, ko sem dobil od trgovin, 1 800 000, neverjetno. Tega nismo dali v poročilo, ampak kljub temu pa vodimo. In ta pomoč je zelo pomembna. Vsak dan zagotovimo preživetje samo v Mariboru okoli 250 družinam. Pohištvo in pa humanitarni prevozi. Vidite, skoraj 2600 potnih nalogov, pa skoraj 120 000 prevoženih kilometrov. Malo smo kar obremenili okolje, Tako. Ampak smo veliko dobrega naredili. Gospod Škof ve, ko smo se vozili iz Prevalj v Črno, nobeden še ni prišel v Črno, to je bil torek po velikih poplavah. Gospod Škof je rekel, mi bomo prišli v Črno, smisel, ne bo. Ampak smo prišli gor po enih hribih. Ja, naša 2 kombija. Pomembno delo, ljudska kuhinja Betlehem, zavetišče, materinski dom, donirana hrana, betka, vključevanje oseb s težavami duševnega zdravja, ambulanta in pa svetovalnica. To si boste vse prebrali v tej knjižici, če bo pa kako vprašanje, pa še lahko odgovorimo. Ampak se mi zdi, da je zelo pomembno, da ne samo, da rečemo, ja, Karitas pomaga, da vedno več ljudi tudi potrka na vrata, ker ve, da Karitas prinaša tudi neko upanje, da je nek prostor, kjer lahko je človek in ga nihče ne obsoja. In to delate župnijske Karitas. In tudi iz tega naslova je potem več prošenj. Ne morem mimo naših ustanov, zavoda Kariona, kje si Andrej, dom Čebelic, Murenčki, dom svete Eme, Daniela Halasa, pa dom svetega Lenarta, pa dom svete Agate. Presenetljive so te številke, ko sem jih nekako seštel, 360 starejših biva v naših domovih Karitas. To je velika skupnost, to je velika družina. 16 oseb v VDC-jih, 9 v bivalni skupnosti in pa 256 jih je zaposlenih. To je velika stvar in hvala Zlatko in Andrej, ki vse to skrbita in vodita. Poplave. Ja, za nas je bilo v redu, ko smo prišli gor, smo videli, kako je in smo potem se vrnili domov. Ljudje še pa danes nimajo vse urejeno in nekaj o tem bo spregovorila tudi Reska v drugem delu.
Tu lahko vidite 12 000 ur, to, kar smo popisali, in 900 prostovoljcev, pa 1300 vlog in koliko sredstev je bilo samo preko Karitas. Skupaj prihodki in odhodki župnijske Karitas, dve poročili sta. Eno je to, ki ste dobili, drugo je pa malo razširjeno, pa je na spletni strani. Vidite, čez 4 500 000 so bili prihodki, skušal sem malo razdelati, tako da se malo vidi, koliko FIHO, ministrstva, sklad EU in pa občine, večinoma razpisi, ampak največ pa seveda tudi govorimo o donacijah čez 3 milijone. In potem odhodki. Skupaj 4 477 000 in razdeljeno po posameznih področjih, programih. Vidimo največ pomoč ob naravnih nesrečah, poplave, neurja, plazovi. Ostalo so pa programi, pomoč tujini, zagovorništvo, delovanje in tako naprej. Pa še malo grafi. Vidite, 68% darov in donacije, ostalo druga 6% občine. In pa odhodki, splošno dobrodelni humanitarni programi 79, skoraj 80%, socialno-varstveni programi. Kar sem nekako zelo zadovoljen je to, teh 5% zgolj za delovanje. Mislim, da smo tukaj zelo uspešni. Ja, še enkrat mogoče izpostavim pomoč ob vse večjih stroških, energetska draginja, inflacija, neurja, plazovi. Imeli smo kar nekaj izobraževanj, Betka, socialno vključevanje, letos smo ponovno, upam, da uspešno prijavili ta program na Ministrstvo za delo. Young Caritas, zelo dobro, evo vidimo Florjana, ki skrbi, da ta naša tudi nova moč, mlada moč je zelo aktivna v Caritas, in pa pomoč tujini. Še nekaj slik, lanski plenum, vidite Elijano v hiši v Portorožu, pa kombi, ki je šel na teren, letovanje, luč miru v ljudski kuhinji Betlehem, gostje iz Bosne in Hercegovine, Banja Luka pa Mostar so si prišli ogledati dom Svete Agate, Paljana s šolskimi potrebščinami, nadškof na terenu ob poplavah. Takoj v torek po poplavah smo že bili gori in potem Paradižnik smo peljali, Jabolka, tudi oziroma škof Saje iz Novega mesta. Na sredini vidite dekleta, ki so vnašale vloge, voditeljica iz Črne pokaže, do kod je bila voda. Leto 2024. Mislim, da osnovno načelo je, da izvajamo poslanstvo ljubezni še tudi naprej. Malo si boste prebrali, kaj je napisano. Če kaj, pa mislim, da moramo biti oblečeni s čim globljim usmiljenjem. Ko se človek nam obrne po pomoč, ne vemo, kakšna stiska je. Deloma nam pove, deloma lahko začutimo, ampak najbolj pa pomembno pa je, da ga sprejmemo takšne, kot je. Lepo pozdravljeni vsi. Pozdravljam gospoda nadškofa, gospoda iz Hrvaške Caritas, lep pozdrav. Slovenske Caritas Peter in pa predstavnike naše nadškofijske Caritas. Najprej bi se rada vsem prav lepo zahvalila. Tiste dni, ko so bili res težki, smo vedeli, da imamo ob sebi pomoč. Iz Slovenske Caritas so klicali na dnevni bazi, spraševali, nadškofijska Caritas, Young Caritas so bili že v nedeljo prvi na terenu, da so pomagali delati, res iskrena, srčna hvala. Zdaj, tisto jutro
ko te zbudi sirena, ko greš zvečer spat, pa misliš, ne, pri nas tega ne more biti, ker so glih mežo tam dol neki sanirali, pri nas tega ne bo. Brez skrbi, ko se zbudiš, ko je sirena, ne prevzamem telefon, pa pokličem brata, a živite? Brat je rekel, ja, odložimo telefon, sem rekel, dobro, se zmenimo, ker so cela družina gasilci in 2 brata imamo v tisti hiši. Nakar me kličejo, gledam jaz dol po okni, pa vidim, nekaj se dogaja tam v šoli, pa me kličejo gasilci, pridi ti dol, tule imaš nage, prezeble, premočene ljudi, hiter prileti pa poskrbi za njih. In seveda zjutraj 5:00 jaz na delu, sosede klicati, da so mi pomagali s kombijem, da smo šli na Karitas, valjda Karitas poplavljen, da smo mi pripeljali. Imeli smo, hvala Bogu, tak na paletah pa dvignjeno, da smo imeli deke pa oblačila, veliko od doma. Moram povedati, da vso obujo svojo, za poletje ni več. Vse smo tja v šolo, pa da so ljudje imeli. Ja, res, nekateri so bili res goli, ker so bili premočeni in so jih iz vode ven vlekli. Zdaj, tisti dan so se dogajale grozne stvari. Moj nečak je star 24 let, te dni. Šel je na reševanje iz tiste familije, ko so tam, ko so bili tudi, seveda so bili poplavljeni, ampak jim je ostalo, premoženje jim je ostalo. Te dni praznuje 24. rojstni dan in je šel na pomoč, ko so imeli ena nosečnica, ki je dvojčke potem rodila, so ji šli pomagati in avto, gasilski avto, je že šel po meži. Zadnji cajt so nekako, da so speljali, ker so videli, kje je pač mala grbina, da so se rešili iz tega. Prav teti nečak je 1 leto prej bil na požaru, se je znašel v ognju, ko so mislili, da bo vsi zgoreli in so se zadnji čas rešili iz ognja. Druga nečakinja iz iste familije je šla na pomoč k partnerjevi teti, sta je šla reševati. Voda je tako hitro naraščala, da je v 15 minutah je celo stanovanje zalivo. Sebastjanu so potegnali iz okno, ker po ratih niso mogli več in je gasilski avto že nesel dol, pa sta nekako se tam, da sta se rešila. Naslednja nečakinja iz iste familije pa je mož poveljnik gasilske brigade. Imeli so poplave, selila sta se v hišo 1 leto prej, leto pa pol, poplavo, klet in pa stanovanje, skratka vse uničeno. Ko je prišel Aljaž domov po 14 dneh, ker je bil cele dneve v gasilskem domu, je že pri okrog hiše bila posejana trava. Stopili smo skupaj, mi, moji otroci, ker so pač sestriči, pa prijatelji in so v hišo v največji sili pospravili in okolico, odpeljali tisti mul, da so pa pripeljali novo zemljo, kje so jo dobili, ne vem, nekje na enem, ni važno, v glavnem, rešili so po 14 dneh, ko je prišel Aljaž prvič v hišo, ker prej tako sploh ni mogel na teren, je bil priklenjen na gasilski dom. Sodelavci Karitas smo šli že kar naslednji dan od vrat do vrat. Prinesli smo te vloge, ko smo dobili od Karitasa. Vsem smo povedali, tudi učitelji so prišli na pomoč, ker mi smo pa tisti center imeli tam, imeli smo te poplavljence, se pravi evakuacijski center je bil tam in pa hrano so začeli ljudje prinašati in mi smo padli tam not, mogli smo priti in mogli smo delati. Delali smo cele dneve res in začeli kar pripravljati pakete, tudi za upokojence, imamo tam 4 bloke, starejši ljudje, trgovine zaprte, treba bo poskrbeti za njih,
trgovino smo leteli, hitro dobili še tisti prepečenc oziroma toast, da smo imeli sploh ljudem, tem, ki so bili tam, pa svoje skrinje, seveda sem jaz doma, da smo spraznili, da so 2 dni jedli, pa so se že našli ljudje, ki so nam prišli pač pomagati, pa tudi skuhali. Ona reče, v nedeljo smo imeli v centru tam nekih 36 ljudi, ker je tam še en plac šel, so še te pripeljali in za vse te smo mi poskrbeli. Pa smo pa kar hitro poslali na teren, prostovoljcev bo če dalje več, tudi drugi so prihajali, smo poslali na teren ekipo, ki je šla pač pogledati, kaj se dogaja. Gumiškarne pa, ker je voda takrat že uplaknila, da so prinesli spisek vseh, ki so bili poplavljeni, da ga nam je civilna zaščita takoj zaplenila. Na kar smo te vloge, smo dobili tudi pomoč na občini, smo raznosili te vloge za prvo pomoč in takoj zadaj so prišli boni. Ko so prišli boni, smo šli od vrat do vrat, da smo dobili dejansko sliko. In ko so nas občine klicali, da so dobili bone od Gorenja, če bi šli mi pomagati, pa če bi mi te bone raznosili, da imajo seznam. Sem rekla, če imate seznam, jih vi kar sami raznosite. Ja, pridi sem, se bomo zmenili. Pridem jaz tja, 25 bonov smo dobili, je bo, gledamo seznam. Jaz rečem, ti ne bo dobo, ti pa mora dobiti, ker ja, kako pa ti veš, ja, kako jaz vem. Tam sem bila, a si bil ti županu? Ja, ne. A je bil kdo od tetih tam, smo sedeli tam v gasilskem domu na štabu? Ne. Ja, jaz sem pa bila, a v hiši si bila? Ja, v hiši sem bila, ja, pogledati sem šla, od vrat do vrat. Z mano je bil veliko Drago, pa ostali sodelavci in od vrat do vrat mi smo videli. No, pa smo mi te bone dobili, pa razdelili po naši volji, so tako drugačih ne sami. Zdaj, situacija je zdaj pa taka, da so te poplave prinesle bolezen. Mul je bil strupen, poznam 3 primere, ko so imeli vneta usta, zobje, eni gospe so jih rešili, druga gospa je šlo, zdaj grejo vsi zobje ven, za eno gospo še ne vemo, kaj bo iz teh poplavljenih območij. Normalno, tam je mul, čistila, prah, prepih, vse, kar je možno, tam pride in to pač ljudje, so še pa druge zadeve zraven, no so da pa psiha, no ljudje so kar zboleli. Moram pa reči, da prej smo se pogovarjali o ljubezni do bližnjega in moj sodelavec me je poklical, pa rekel, zdaj tiste, ko smo mi vedeli, da so fejst poplavljenih, jaz sem jih kontaktirala po Facebooku, po sporočilih, če sem imela telefone, javite se, povejte mi, kaj rabite, vam bomo pomagali, pa eden se pa ni odzival. In enkrat me kliče en sodelavec, pa pravi, poslušaj, a veš, a bi ti pomagala mojemu prijatelju? Sem rekla, kjer pa je tvoj prijatelj? Pa mi je povedal, kjer je njegov prijatelj. A veš, on je tak je malo bolj mogočen, pa tak je, pa se vem, da te nikoli ni pozdravil. Sem rekla, ti zdaj meni poje, kaj on rabi, kaj on hoče. Jaz njega kontaktiral, on meni ni odgovoril. Pa vse tiho, pa enkrat slišim solze. A lahko prijem k tebi? Sem rekla, meni lahko pride vsak. Ti dobro veš, da smo delali na isti firmi. On je sicer bil električar, jaz sem bil v drugih vodah, ampak lej, lahko priješ ti, kadar hočeš. In je prišel k meni. Zjokil se, nisi mislil, da Karitas dela to, kar dela. In ko smo mi to predstavili, on je bil čisto adijo je bil. Mislim, ni mogel verjeti, da smo mi nekomu pomagali, ki nas ne pozdravi, ki so nas pač prej ignorirali, tudi ker so občinski svetniki, tudi na tak način so nas ignorirali. Ampak glej, tudi to pride. In letos januarja, mi smo pa drug dan, ko je mene ti prijatelj kontaktiral, smo dobili kombi, so da poklicali nekoga, ki je pač kombi imel
nabasali nad hladilnike, ker smo videli, ker je družina zelo velika, oziroma več družin je v tisti hiši, nabasali hrano, 2 hladilnika, bone in smo šli na vrata in mi to nesemo tja. Ne moram vam povedati, kak je bil vse. Objemal me je, jokuje in od takrat naprej smo imela ta boljša prijatelja. Se objemava na cesti, ko se srečava. In zdaj je zadeva pa taka, da so ti ljudje prišli tako daleč, da me je tudi ta človek po novem letu poklical pa rekel, a te lahko nekaj vprašam? Jo vprašaj, povej, lepo te prosim, a imate še kaj bonov, a imate kaj hrane? Nimamo. Mi smo v času poplav že prvi teden raznosili, prišli so prostovoljci, 2 kombija, pa ne vem, v glavnem smo razvozili tam, koliko sem jaz tak na hiter zračuna, jaz v glavnem vem, tako sem jaz hotela eno vrečko primeti, pa jo nesti, nisem mogla, se pravi, da je bo noter 30 kil plus, pa je bo not hrana, pa neki čistil, pa še voda pol zravno in glede na to, da smo imeli teh ljudi v naši občini, občini Prevalje, vem, da so imeli tudi druge, ki so bili poplavljeni. Tudi v imenu teh ljudi se moram zahvaliti vsem lepo, teh ostalih Korošcev, ampak mi smo zračunali, da smo znosili zdaj tem poplavljenih 15 ton hrane, pa vode, pa higienskih potrebščin. In ko smo šli od urad do urad, smo pozvonili, pa na postajali na prak, še tako smo vozili, ne vem, 2 dni po 8 ur, ker če bi mi pa pri vsaki hiši obstali, pa 1 mesec ne pridemo skozi. Ker je pol telefon zvonil, pa so se zahvalili, da si sploh ne moramo predstavljati, kaj njim pomeni to, ko jim mi hrano prinesemo, kako na nuli so. In ti ljudje so še zdaj na nuli. Veliko teh ljudi se je fejst zadolžilo. In zahvaliti se vam moram, jaz vem, da takrat tistih 14 dneh se nisem skoraj nobenemu zahvalila, ko ste me klicali, pa nam nudili pomoč. Iskrena hvala. Tudi v imenu vseh ostalih Karitasov, kar smo mi prijeli na račun. Ne morete si misliti, kako ljudem smo pomagali, pa kako smo jim pomagali. Dober dan, pozdravljeni. Moje ime je Mojca, prihajam iz Slovenj Gradca in se vsem najprej lepo zahvaljujem za možnost, da se tudi Slovenj Gradec predstavi na tako pomembnem plenumu župnijske Karitas. Naša Karitas deluje od leta 1992 in danes nas je 18 članov. Zdaj, če pogledate po dvorani, boste verjetno tudi za našo Karitas ugotovili, da je povprečna starost člana 64 let, žal. Ampak imam veselo novico. Pred enim letom smo se v Slovenj Gradcu pridružile 3 mlade punce, no, in smo s tem pomladile naše vrste. Seveda je za to odgovoren naš vodja gospod Anton Rožič, ki je tudi v dvorani in nas je nekako našel, tako da smo se pridružili. S prostovoljnimi dejanji delujemo na območju Slovenj Gradca, mestna občina Slovenj Gradec. Vsak drugi torek v mesecu pripravljamo pakete hrane. V povprečju na mesec pripravimo 80 paketov. 30 jih dejansko tudi razvozimo po domovih, nekateri pa celo želijo, da to izročimo na varnih točkah, da je pač bolj diskretno. Hrano delimo seveda družinam, posameznikom, beguncem, tako kot je tudi bilo predstavljeno. Hrano, ki jo razdeljujemo, dobimo preko župnijske Karitas Maribor, nabavljamo tudi to subvencionirano hrano, prav tako pa hrano nabavljamo iz lastnih finančnih sredstev. Da pa paket hrane ni samo neka materialna dobrina, ki jo prinesemo v domove teh naših prijemnikov, si nekako zadeve obogatimo z sprotnimi idejami. Nekje pred enim letom smo prišli na idejo, da bi sodelovali z Meškovo bukvarno v Slovenj Gradcu. Meškova bukvarna zbira knjige od ljudi, ki prinesejo. Povezali smo se z njimi in smo dobili preko 100 knjig, verske vsebine, gospodinjske vsebine povezane z naravo, otroška literatura. Zraven paketa hrane damo tudi knjigo,
Te knjige potem med našimi prijemniki potujejo, pridejo nazaj, nekateri jih obdržijo, v knjigo pustimo posvetilo, da poleg hrane želimo v dom prinesti tudi neko dušno besedo, neko pisano besedo. Letos mesecu februarju smo dobili donirane izvode križank in smo zraven paketa hrane podelili križanke. Seveda zimski večeri so dolgi in tako smo to malo popestrili. Prostore, kjer imamo shranjene hrano in pa tudi razdelilnico, smo dobili v stavbi župnišča Stari trg. S prostori smo zelo zadovoljni, saj so veliki, svetli, imajo lasten vhod, tudi suho je, tako da je tam hrana res na varnem. Mi delimo tudi oblačila. Za shrambo oblačil trenutno nimamo najboljših prostorov, ker je to v kleti v pomožnem objektu, ampak nekako se znajdemo tudi tukaj. Na letnem nivoju razdelimo približno 150 kg oblačil. Za Veliko noč in pa za Božič k mesečnemu paketu hrane dodajamo tudi subvencionirane pakete za otroke in pa za starejše. Finančna sredstva pridobivamo z nabirko vsako prvo nedeljo v mesecu. Vsi opažamo, da v pokoronskem času je obiskovalcev nedeljskih maš manj, tako so tudi nabirke skromnejše, nekje v povprečju 370 € na mesec zberemo z nabirkami. Mestna občina Slovenj Gradec vsako leto objavi javne razpise, kjer se tudi mi kot Karitas na ta javne razpise prijavimo. Glede na to, da je vsako leto več društev in organizacij, ki se ukvarjajo z temi programi, so seveda tudi sredstva manjša. Z skromnostjo in z neko pravičnostjo v srcu plačamo tudi položnice pomoči potrebnemu. Od vseh finančnih sredstev, ki jih zberemo, približno 60% finančnih sredstev namenimo za plačilo položnic, 40% pa za ostale potrebe. Nekje smo ocenili, da je vrednost mesečnega paketa tam nekje 45 €, položnica, ko jo plačamo, je pa nekje tam 150 €. Seveda v Slovenj Gradcu ne delujemo samo na materialnem nivoju pomoči. Gospod Rožič kot izredni delilec vsako nedeljo obišče v povprečju 4 starejše osebe, ki zaradi bolezni ali zaradi drugih razlogov ne morejo k sveti maši in jim podeli zakrament svetega obhajila. V Slovenj Gradcu imamo tudi seveda različne ustanove, ena od teh je varstveni delovni center. Pred kratkim smo dobili iz njihove strani prošnjo, da bi njihov varovanec želel vsako nedeljo obiskovati sveto mašo, vendar njihovi prostovoljci oziroma njihovi zaposleni tega ne morejo omogočiti. Tako smo se Meta mlade odločili, da ga bomo vsako nedeljo izmenično vozile k sveti maši. Gospod je seveda zelo hvaležen. Skrb za sočloveka nam na tak način daje veliko zadoščenje in pa seveda tudi čutimo posebno hvaležnost, da lahko na ta način pomagamo sočloveku. Vsakega novega prosilca materialne pomoči obiščemo na njegovem domu ali v nekem varnem okolju. Z njim se pogovorimo, kakšna oblika pomoči potrebuje, kaj je njegova stiska, kako ga lahko vključimo v nek program. Vsako leto obiščemo tudi klic dobrote, približno 45 nas gre. Vsako leto gremo tudi na romanje na Brezje, romanje invalidov. Za Veliko noč izdelujemo rožice in jih potem razdelimo v dom starejših občanov. V adventnem času delamo adventne venčke, prinaredimo jih približno 100. Za simbolično vrednost jih ponujemo pri sveti maši in potem ta sredstva namenimo za naše potrebe. Vsako leto organiziramo tudi binkoštni zajtrk. Na binkoštni zajtrk povabimo starejše in pa seveda brezdomce. V Slovenj Gradcu imamo to zavetišče za brezdomce. Trenutno jih je v domu jih je 10. Karitas tudi njim pomaga. Včasih se
pač za kakšen ta brezdomec želi solo posteljo zaradi različnih razlogov in to morajo sami prispevati finančna sredstva in jim Karitas pri tem pomaga. Potrebujejo pa seveda obleko in pa odeje. V Slovenj Gradcu imamo tudi varno hišo. Ženskam pomagamo v stiski na začetku, ko pridejo, ko potrebujejo oblačila za svoje otroke ali pa tudi hrano, karkoli. Glede na to, da smo govorili o poplavah, tudi naša Karitas se je odzvala. V Slovenj Gradcu smo obiskali preko 100 družin, tako kot je moja predhodnica povedala, gospod Rožič in pa gospod Marjan sta hodila od vrat do vrat, se pogovarjala z ljudmi, kaj potrebujejo in prav tako smo tudi dobili iz Maribora bone, ki smo jih seveda s hvaležnostjo razdelili. Z decembrom pa smo pričeli tudi z nedeljskimi druženji. In sicer vsako tretjo nedeljo v mesecu organiziramo druženje ob kavi, čaju in se pogovarjamo z starejšimi ljudmi. Ker je bil včeraj dan žena in mi imamo navadno vedno okoli dneva žena in med materinskim dnevom plenum in tudi, ko je 40 mučenikov, bom zelo kratek z voščilom, kajti bilo je dovolj govorjenja. Malo smo podaljšali naš plenum. Bom vzel papeževe besede, papeža Frančiška. Verjamem, da imate ženske sposobnost, da mislite to, kar čutite. Čutite to, kar mislite. Spodbujam vas, da še naprej gojite to občutljivost pri služenju drugim. Hvala vam za to. Mi moški pa se naj bi to od vas učili. Vse dobro. Toliko lepega se sliša, da nimam več kaj dodati. Sem pa zjutraj pri brevirju, mi smo brali danes čudovito branje, torej govor svetega Gregorja Nasijanskega škofa. 2 odstavka bom sam prebral, ker se mi zdi, da je povzetek vsega, kar smo danes tukaj slišali, to lepo povzame sveti Gregor Nasijanski. Takole pravi: služimo Kristusu v revežih. To je tisto, kar smo začeli. Blagor usmiljenim, pravi svetopismo, zakaj ti bodo usmiljeni dosegli. Usmiljenje ni ravno zadnji blagor. Blagor mu, ki skrbi za uboge. In spet, dobro je človeku, ki je usmiljen in rad pomaga. Ponovno beremo, pravični je vedno usmiljen in rad posoja. Osvojimo si to lastnost, bodimo razumevajoči, postanimo dobrotljivi. Niti noč naj ne zaustavi tvojega usmiljenja. Ne reci, pojdi in zopet pridi, jutri ti bom dal. Naj ne bo premora med nagibom in dobrim delom. Ljubezen do človeka edina ne pozna odlašanja. Ljubezen do človeka edina ne pozna odlašanja. S to mislijo zaključimo, torej naš plenum, z prošnjo, da bi Gospod blagoslovil to, kar bomo zunaj dobili, pa bomo že kar tukaj zmolili, ker potem tam zunaj nimamo ozvočenja, oziroma želim, da bi tam zunaj nadaljevali to srečanje, ki smo ga tukaj imeli. Da bi se utrjevale naše vezi, prijateljstva, zaupanja. Videli smo, kaj pomeni, ko pride kriza, ko pride težava, hitra pomoč oziroma biti povezan med seboj takrat, kaj to pomeni. In želim, da res rastemo v tej povezanosti. Gospod Škof je lepo nam pokazal, kaj je pravzaprav Karitas, oziroma tiste glavni koraki. Biti srce, ki je odprto, biti roka, ki je stegnjena, biti noge, ki so na poti in še naprej. Prej pa gospod Maček rekel, biti most. In tudi še bi lahko nadaljeval vseh teh misli, ki smo jih danes slišali. Želim, da jih poglabljamo, da nas spremljajo na naši poti, predvsem pa, da res gre za človeka.
Gre za človeka, ki je v stiski, gre za človeka, ki je osamljen, gre za človeka, ki je v krizi. In tukaj se mi zdi, da je Karitas tista, ki je na poti k njemu in ki ne gleda, ali je tak ali je drugačna, ampak ga vidi kot tistega, ki potrebuje pomoč. In želim, da smo res, vedno res to srce, ki je odprto, te noge, ki so na poti, roka, ki je stegnjena in ko je stegnjena, vedno tudi kaj podari. Ampak mi sami smo preveč dobili, kot pa lahko podarimo. In to naj nas spremlja. Sedaj pa vas povabim, da skupaj zmolimo za blagoslov tega, kar bomo dobili zunaj, oziroma tudi za blagoslov tega našega srečanja in da se potem srečno vrnemo vsako v svoj kraj, svoje občestvo, danes potrjeni, navdušeni, da bomo to naše poslanstvo opravljali z veseljem in zavestjo, da je Gospod tisti, te prvi zdravnik oziroma tisti, ki edini lahko potolaži, ozdravi, mi smo pa srce, roke, noge in tako naprej. V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha za Božji blagoslov. Oče naš, ki si v nebesih, posvečeno bodi Tvoje ime, pridi k nam Tvoje kraljestvo, zgodi se Tvoja volja, kakor v nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdanji kruh in odpusti nam naše dolge, kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom, in ne vpelji nas v skušnjavo, temveč reši nas hudega. Amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj in ob naši smrtni uri. Amen. Slava Očetu in Sinu in Svetemu Duhu. Gospod blagoslovi nas, blagoslovi tudi te jedi, blagoslovi vsakega od nas, da bi lahko živel in širil ljubezen. V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Bog požegnaj.